Prihaja tisti moj najbolj priljubljen čas v letu in sicer narava se počasi začne prebujati in tudi ljudje začnejo izgubljati kilograme, že zaradi tega, ker dvignejo rit iz kavča in grejo mal ven, ne? Se pravi, mal grejo pogledati na vrt, kaj se je dogajalo in danes bomo govorili o tistih prvih korakih. Moram vam povedati, da tudi mene, kljub temu, da trenutno še vedno živim v stanovanju, v bloku, čaka kar nekaj dela, kajti imam tri velika korita, ki so dejansko vsej prejšnjo leto ponudila ogromno zelenjave, pa pravzaprav tudi sadja, predvsem pa veliko začimbnic in vsega ostalega. Tako da, ni dejansko, ne, to izgovor, recimo. Če imate okensko polico, lahko kaj ponudite oziroma si pridelate tudi sami. Tisti, ki imate pa večje vrtove, pa sploh. Sami zelo veste, da zagovarjam oziroma, da sem povsem prepričana, da je ekološka naravna smer tista prava in da kemija, ki jo pravzaprav dajemo v zemljo, rastlinam, sam da bi čim prej zrasle, pa da bi čim več zraslo, da si na tak način dejansko škodimo tudi sebi, ne samo rastlinam, ampak tudi sebi. In zdaj, če povežemo to še s tem, da smo spoznali napravo, kjer dejansko rastline imajo možnost, da se jih sliši, ja, čisto zares in da bomo tudi imeli koncert, koncert rastlin v mesecu maju, potem veste, da je še kako pomembno, kaj rastlinam nudimo in kaj jim dajemo. V naši družbi je moj stari znanec in pa mentor, kar se tiče moje vloge biti kmetica in... ja, no, ni res. Recimo. Ja, pa, jaz sem pa zelo hvaležna, če mi kdo reče, da sem kmetica. Sej, biti kmet ni nič slabega, če prav ljudje to pravijo. Pa to je nekaj najlepšega. To je bilo včasih, da, ne, da si bil kmet, da je to kar nekaj. Meni se zdi, da je to nekaj najlepšega in tudi biti kmet, jaz ti povem s prihodnostjo, bo to največ vredno. Mi bi mogli njih spoštovati, ker vsa naša družba temelji na hrani. Tako. Brez hrane mi ne moramo ničesar. Kmet so tisti, ki vodijo, začenjajo razvoj vsega, skrbijo za našo osnovno življenje, gibanje in več jih uporablja naravna, ekološka sredstva, bolj smo srečni. Jaz pa vam dajem tudi izziv, dragi vrtičkarji, vrtnarji in sovrtnarji in vsi, ki imate vse kos zemlje ali pa en korit doma, dejte letos, če še niste, narediti najlepšo spremembo vašega življenja in sicer preklopte vse na naravno. A ne? Da, definitivno. Ok. Kateri so tisti prvi koraki, zdaj po tem zimskem obdobju, najlepšem času sploh, kaj bodo prvi koraki za to, da bo pred nami ena taka krasna sezona v harmoniji, v ravnotežju in prosta vseh takih izzivov? Ja, prvi korak, ki ga mora narediti vrtičkarji, kmetje, kdorkoli se ukvarja z naravo, s pridelovanjem, je narediti en načrt zelenjavnega vrta. To smo januarja že delali. To je treba januarja narediti, upoštevati kolobar, upoštevati dobre, slabe sosede, se izobraziti, pregledati, kaj imamo doma, v omarah, v shrambah, od gnojil, škropil, pregledati datume, preveriti, premisliti, zakaj to, a ne bi morda preklopili na kakšno naravno zadevo, ki je bolj učinkovita, enako učinkovita, predvsem pa bolj zdrava, prijazna sebi, nam in naravi sami. To je prvi korak, naslednji pa je seveda v februarju. Je pa čas že, koliko ste rekla, si rekla, gremo dvigniti riti in na vrt. Pregledati, kaj se je zgodilo z našim sadnim drevjem, okrasnim drevjem, z grmovjem, začeti z obrezvanjem, pri čem moramo pozdariti, da okrasna drevesa pa grmi, ki zgodaj, cvetijo zgodaj spomladi, jih pustimo, jih ne obrezujemo sedaj, čas za to pride kasneje. Pa pregledamo naš rastlinjak in predvsem preverimo, ali smo ga razkužili. Čekaj malo, rastlinjak moraš razkužiti? Rastlinjak je potrebno razkužiti vsako leto. Zakaj? Vsi ti najbolj znani škodljivci, ki se pojavljajo v rastlinjaku, bela muha oziroma rastlinjakov ščitkar, tripsi, pršice, preživijo v zemlji in ostanejo, se raznožijo, takoj ko se začnejo to,
toplota dvigati, ne, višje temperature. Pač dobijo ugodno okolje, ne? Tako, se začnejo razmnožovati in jih imamo potem povsod. Oni preživijo tudi na planjavah, preživijo v vsakih majhnih kotičkih okrog po ogrodju in se zelo hitro napadajo našo papriko, paradižnike in imamo velik težav tekom sezone. Če pa se mi odločimo za razkužvanje, velik tega odpade in praktično teh težav ni. In ljudje to velikrat pozabljajo na ta korak, ali pa si rečejo, a sej ne bo, sej to je vsako leto. Ampak dejansko ni. Dejansko ni in to se da delati tudi z naravnimi sredstvi, ne z vsemi, z določenimi. Imamo srečo, tukaj so kombinacije teh zadev, ki jih vidite. Ker če boste to delali, če hočete pridelovati ekološko, zdrava živila, pa se boste potem odločili za razkuževanje s kemikalijami, nekako pljuvate sami sebe v lastno skledo. Ne? Zakaj ne bi recimo uporabili nim tonika? Nim tonik je osnovo gnojilo, to je tole. To prije taka tekočina, oljnata, ki se zmeša z vodo, doda se ji mešanca, čajna mešanca zelišč in to skupaj deluje kot 100% razkužilo proti tripsom, pršicam, rastlinjakovim ščitkarju, tako da dejansko v celi sezoni, mogoče šele avgusta, pride prva težava. A lahko kakšno besedo o njim? Jaz njim zdaj že zelo dobro poznam, mogoče pa naši gledalci še ne. Ja, njim je drevo, zraste do 30-40 metrov višine, pa predvsem je glavna stvar, je nima nobenega naravnega sovražnika, pa nobene bolezni. In v vseh njegovih delih, se pravi v korenini, v listih, v semenih, v lesu, lubju, plodu, se nahaja ena izmed aktivnih snovi, ki se reče azadirahtin. In ta deluje kot insekticid na žuželke. Prenehajo jest, prenehajo se razmnožovati. Njim nič nevaren, ker ga dejansko uporabljajo tako za prehranska dopolnila, kozmetiko, čistila, spektr, celo v medicini, recimo v tujini je njim že priznan kot zdravilo. V Nemčiji so delali raziskavo na področju sladkornih bolnikov. Diabetes B, tip 2, ima, mislim, da od 30-80% manj inzulina rabijo bolniki, ki uživajo njim prah. Se pravi, govoriva o tem, da obstaja način kmetovanja, vrtnarjenja, kjer učinkovito rastline pomagajo rastlinam. Tako. Narava za naravo, rastlina za rastlino in rezultati so ne samo za nas, ki potem uživamo zelenjavo, ki nima nobene osebnosti, tudi boljše rezultate dosežemo. Večji pridelek, boljša kvaliteta, bolj sladke rastline, dišavnice, začimbnice bolj dišijo, so boljšega okusa. Čakaj, to zdaj tako ljudem mogoče ne gre jih najbolj v glavo. Se pravi, je naravno, rastlina pomaga rastlinam. Kako lahko govoriš, da je bolj učinkovita kot umetno? Zdaj se že zadnjih nekaj sezon, kar smo začeli mi sodelovati tudi z velikimi pridelovalci, tako ekološkimi, kot takimi, ki so integrirani pridelavi, do tistimi, ki so konvencionalni, ki uporabljajo recimo samo kemijo, ker je pač cenejša, se ugotovili, da zaradi tega, in to polagam vsem na srce, ne glede katero stvar uporabljate, če ste pristaš kemije ali pa naravnega, uporabljajte tiste koncentracije, ki so zapisane. Ljudje so uporabljali, predvsem pri vrtičkarji, žal je bilo tako, da bo delovalo, bom dal malo več. Odviška glava ne boli. Tako. In zaradi tega se razvije rezistenca pri insektih. In potem stvari ne delujejo več. In kar naenkrat tiste kemikalije, tiste stvari, ki so toliko let nazaj delovale, se omaknejo z tržišča, jih ni, poskušajo z novimi stvarmi, ampak enostavno ne deluje. Ne prime več, škoda je. Mi pa smo uspeli z naravnimi sredstvi zagotoviti in zdaj uspešno nadomeščamo rešitev, na naraven način. In dejansko deluje? In dejansko 100% deluje. Ker tukaj časa se ni to uporabljalo, da ne? Tako, pa, ker ima drug sistem je delovanja, ne? Prav pri njimu recimo
je tako, da se ne prenaša naprej noben gen svojim potomcem. Dejansko ali pogine insekt zaradi lakote, ker se preneha prehranjevati, ali pa se ne raznožuje več. Ni pa nič nevaren. Ne? Primer je tole. To je prah iz semen drevesa nim cake. To so drobna zmleta semena, dolg časa se sušijo. V osnovi je to gnojilo. Ampak kaj se dogaja? Ker vsebuje azadirahtin, manoter deluje na polže, tudi tiste rdeče, lazere, ki vse motijo, pa deluje na strune, deluje na majskega, poljskega hrošča, celo bramor, voluhar, zaradi specifičnega vonja, naredi ta manj škode. Jih ne more odpraviti, uničiti, pa nima nobene, dejansko, ni strupeno. Za rastline ni strupeno? Ne? Tudi za nas ne. Primer je, kako to misliš? Takole, recimo, ne? Ni. Pokličte rešilca, pojedu je gnojilo, pokličte rešilca. Ni, dejansko. A lahko nekdo pokliče, prosim, pokličte rešilca. Gnojilo je pojedu, zdaj bo dol padel. Zadeva je samo blazno. Znači, diham še, vse je normalno. Ok, pom pa jaz tudi. Okus je samo grenek. Je zelo grenek, nima specifičen okus. Naj si bo to prah. Jem gnojilo. Naj si bo to prah iz listov, naj si bo prah iz semen. Imel smo celo primer, ker mi imamo tudi prah iz grenake. Dober je za zgago, čeprav to se bolj uporablja. Malo bom popivnala. Ja, je treba. Ljudje niso navajeni tudi ne, na to grenkobo. Še posebej tisti, recimo, ki uživajo več sladkorja, ampak to v tvojem primeru ni. Ne, ampak vsejen, spoštovani gledalci, pomembno obvestilo. Jutri nujno glejte Klepet ob kavi. Če me ni več, veste, da je on kriv. Kriv. Pa ne bom. Ne bom. Dejansko je zadeva taka. Primer je bil, gospa je potrebovala nim prah iz listov te rastline, pa ga ni mogla dobiti, je pa blazne težave imela z zgago in je poklicala po treh dneh, tri dni namreč zapored je vzela polovico čajne žličke tega, pa je klicala, veste, da me zgaga več ne peče. Ja, no, sam vi pomagate vrtnarjem. Mi pomagamo vrtnarjem, ja. Zanimivo. Ne, so pa tudi primeri velikih pridelovalcev, ekoloških kmetov, kjer so rešili prav s tem prahom strune, koloradskega hrošča, reševali so težave s polži. Polžov je po Sloveniji se raznožil nenormalno. Ogromno posod so iste težave in ljudje na mesta se odločijo vsak mesec kupiti eno škatljico tistih briketkov za polžke, a ne? Ja. Se odločijo potem za to. Ne samo, da prihranijo, manj dela imajo, to je hrati gnojilo, hrati insekticid, ne rabijo poskrbeti proti strunam, nič. Tako da tak celoten paket in preprost za uporabo. Čuj, ampak tole mi pa ni še najbolj jasen. To je zeliščna čajna mešanica. Zdaj, eden izmed prvih korakov po zimi je, kot smo rekli, če je rastlinjak, da se ga razkoži. Tako. To se že kar posuje po zemlji, ali to kaj? Se lahko posuje po zemlji, zato ker to razkožuje. Tudi tripsi, pršice, kapari, karkoli je noter v zemlji, se lahko z njim kajkom, s tem prahom, razkuži. Posuje, z grabljami se vdela noter in se naredi to razkožitev rastlinjaka po tleh, zamešanica tistega tonika, a ne, tudi na osnovi nima, ker to so pa, preden so semena zdrobljena, se najprej ta semena stisne olje ven in to je v tisti liflaški, a ne. Tukaj so pa čaji, so pa v bistvu imate noter, je črna kumina. Ti mi jaz povedla, kaj je noter? Pelin. Črna kumina, pelin, kopriva, pa arnika. Tako. Pa skrbno izbrana mešanica ročno nabranih zelišč. Tako, vse je nabrano ročno. Vsako čajno mešanico je posebej prekuhavanje, je posebej treba precejati. Se pravi, to je čaj? Poseben čaj z zelo dolgotrajnim postopkom pridelave, zelo zamotanim, ampak tudi zelo učinkovitim. In nadomešča tudi bakar, bakrene mešance, tako da ni potrebno potem škropiti tudi sadno drevje, ker še posebej so težave recimo z kakšnimi boleznimi, cvetna munilja,
pri češnjah, škrlup pri jabolkih, listna luknjičavost, potem obreskovo kodravost, se uporabi biozel, pa se uporabi kelp. Kelp je pa rjava morska alga. Tako, rjava morska alga. To pa jaz v prehranskem dopolnilu imam jaz kelp. Tako, kelp je prehransko dopolnilo, hkrati, se pa, če, ko se ga nabere, preden se pride postopek mlete in vsega, se stiskanjem pridobi taka oljnata mešanica, ki služi za zaščito rastlin. Ma vse alge vsebujejo ogromen citokininov, v bistvu imate potem noter še gibeline, rastne hormone. Uh-huh. Te so pa edine alge, ki vsebujejo tudi veliko aminokislin. In imajo ogromen kalija in kalcija. In kombinacija prsadnem drevlju, ko se škropi, s tema dvema skupaj, recimo breskova kodravost, rožnat brst poči, naredimo mešanco, poškropimo, nimamo nobenih težav. Da se to uporabi tudi v primeru, ko je drevo že okuženo in se da s tem pozdraviti. In takrat se doda še ena druga stvar, ki zavre za par minut, oziroma za par ur zavre rast same rastline, zato da lahko kelp, se pravi rjave alge pa mešanca, čajna mešanca učinkujeta. Mi pravimo včasih tako, kdo vpraša, ti se vaš antibiotik, to je pa kokošja juhca. To si ljudje najbolj predstavljajo, kakšen je smisel teh dve. Ta, da drevesu rastlini energijo, tisto pa dejansko pozdravi, uniči bolezen. Kelp blazno veliko kalija, kalcija, kar pomeni, če imamo veliko kalcija, so potem tudi naši plodovi, še posebej pri jagodičevju, pa se to pozna, pa sadju bolj sočni, bolj sladki. Jagode s tem so... No, jaz mislim, da smo zdaj že kar blizu tega, da so se ljudje ozavestali, da ne morejo uporabljati umetna gnojila, ker če niso pozorni, kakšna gnojila uporabljajo, potem so verjetno umetna, ne? Se pravi, se morajo kar zavestno odločiti, da rečejo temu, ne? Se morajo zavestno, pa morajo tudi dobro pregledati samo vsebino na flaškah. To, kar gledamo v trgovinah, vsebino na hrani, kozmetiki in vse, je treba tudi tukaj. Se pravi, škatlo desetkrat obrniti na vse možne načine, zato da dejansko pregledate, preverite, kaj je tisto, kar resnično vsebuje. Ker, veš, kaj ti moramo povedati? Zdi se mi, da ljudje tudi več ne nasedajo tistim trgovinskim lepim sadežom in zelenjavi, ki zgleda vsa napihnjena in vodena, ne? In vsa lepa in krasna in čudovita popa, ko to poskusiš, pa dejansko nima nič v sebi. Tako da ljudje so se manj že najedli tega. To se vedno manj je takih, ki nasedajo tem trikom. Ljudje smo bolj zaveščeni, pazimo, kaj dajemo vase in nase. Vase in nase. Tako. Točno to. Še kakšen pomemben korak? Če imate rastlinjake, se lahko začne tudi recimo konc meseca februarja, lahko že sejete peteršilj, kakšen česen se posadi, v topli gredi se lahko kakšna špinača, zgodnja glavna ta solata, kakšna redkvica. Potem je čas v rastlinjaku za kakšna zelišča ali pa kakšna zgodna zelenjava, tako, ki ni tako občutljiva na mraz. Hkrati pa vseeno dost močno, da bo preživela. Kaj pa jaz, ko imam zunaj na terasi? Tam so specifični pogoji, da se s kelpom dosežiti marsikaj. To so te rjave morske alge, zato ker delujejo protistresno na vremenske ekstreme. Aha, se pravi, da se jih malo zaščiti. Tako. Če se s tem poškropi, urosi, se enostavno močen koreninski sistem, bolj odporna je rastlina na vreme, recimo lansko leto maja, ko je bilo toliko težav zaradi pozebe. Moje rastline so bile čist ok. Vemo zakaj. Vemo zakaj. Ja. Dejansko je, tudi če imate težave, če napade nekoga, da ima zaradi pozebe, zaradi mraza, enostavno ne uporabi kelp in biozel. Biozel zaradi tega, ker se ustavi začetek bolezni, se pravi plesni glinobe, ki potem takoj napadejo rastlino, ki je zaradi pretirane vlage bolna, poškodovana, kelp jim pa da tok mineralov, to energijo in jih pospravi po konci. Naredi jih močne, čokate in zdrave.
Hvala lepa za vse informacije, ki si jih predal. Evo še kašna pa na www.klepetobkavi.si ali nič 26200230. Preverite tudi vse aktualne dogodke in naredite načrt, če ga še niste naredili. In kot ste slišali tudi, če imate okensko kolico, kašno, kašen petršilček bi pa tudi lahko rasel, kaj ne da?